Poslovanje Zavoda za zdravstveno zavarovanje v letu 2018 nakazuje stabilne, ugodne rezultate poslovanja. Na odhodkovni strani pričakujemo, da bomo imeli do konca leta približno 12 milijonov prihrankov, večji del iz naslova manjših obveznosti za nadomestila za bolniško odsotnost, nekaj pa tudi zaradi določenih storitev, ki ne bodo realizirane, ali gre za pomanjkanje zdravnikov, ponekod tudi za pomanjkanje cepiv, tako da nam pravzaprav ostaja sedaj, tako sedajšnja številka kaže 12 milijonov, ki jih zavod predlaga v uporabo čim prej, torej za prerazporeditvijo namena uporabe, ki jo je danes sprejel upravni odbor. Kam dajemo teh 12 milijonov? Predlagamo, da seveda predvsem tja, kjer imamo problematiko dostopa do zdravstvenih storitev. Tako recimo za operacija artroskopije kolen, kjer ocenjujemo, da je kar dolga čakalna vrsta, kjer predstavlja to tudi oviro za vračanje nazaj na delovno mesto, bomo omogočili, da se te storitve izvajajo pravzaprav brez omejitev. Tudi na nekaterih drugih področjih ambulantnih storitev povečujemo sredstva, tako da bodo lahko izvajalci delali glede na potrebe ljudi, dovoljeno preseganje bo 10 tudi do 30% od prejšnjega letnega programa. Pomemben del, in to gre z roko v roki za prenovo obračunskega modela za področje dermatologije. Na tem področju imamo model, ki je na nek način dokaj star, ki je nestimulativen za izvajanje zahtevnejših posegov v ambulantah in smo pač ta model skupaj z RSK za dermatologijo prenovili v preteklem letu. Predlagamo, da se začne uporabljati v kratkem, najverjetneje za 1.1.2019, kar bo pomenilo več prvih pregledov pri dermatologiji, pri dermatologih, kar bo pomenilo na nek način več posegov na tem, bom rekel, specialističnem ambulantnem področju. Drugo takšno področje, kjer predlagamo spremembe pri obračunu, so tako imenovane referenčne ambulante. Naj omenim, da so referenčne ambulante praktično uvedene skoraj da pri vsaki praksi družinskega zdravnika. Tam sestra z univerzitetno izobrazbo pomaga predvsem pri delu z kroničnimi bolniki. Do zdaj smo to plačevali v pavšalu za 4-urno delo, zdaj smo pa nekako ugotovili, da je nastopil čas, da imamo dovolj podatkov, da začnemo na podlagi meritev, štetja teh storitev tudi plačevati po dejanski izvedbi. To je tudi predlog Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ki bo na nek način pomagal, prispeval, da bo obravnav na tem nivoju še nekoliko več in da bodo te kvalitetne. Glede na potrebe, glede na čakajoče, tudi tiste prekomerne čakalne dobe, so ta sredstva 12 milijonov relativno majhna. Želeli bi si, da bi čim prej bila sporočena tudi sredstva, ki prihajajo iz naslova večjih prispevkov za obvezno zdravstveno zavarovanje. Zato je potreben odlok Državnega zbora. Če bomo prišli, in upam, da bomo v čim krajšem času prišli do tega odloka, naš upravni odbor je zahteval od pristojnih inštitucij, Ministrstva za finance, Ministrstva za zdravje pa od Vlade Republike Slovenije, da ta odlok čim prej sprejme. Potem bodo še neka dodatna sredstva na razpolago, predvidoma dobrih 30 milijonov, in ta bomo namenili še za dodatno povečevanje dostopnosti do zdravstvenih storitev, predvsem na tiste programe, ki smo jih v preteklih letih plačevali kot enkratne dodatne programe. Dejansko to niso enkratne potrebe, ampak so potrebe prebivalstva in na nek način bi morala postati del vsakodnevne prakse in vsakodnevnih, bom rekel, dostopnih zdravstvenih storitev. Tukaj so potem operacije hrbtenice, tukaj so potem operacije stopal, tukaj so nekatere ambulantne storitve, ki se zdaj v premajhnem obsegu izvajajo in so seveda še kako potrebne in koristne za paciente, pa vendarle iz razpoložljivih virov sedanjih jih je pač ni možno izvesti.